Silvo Mesojedec, bivši vodja vrtnega centra Kalija v Novem mestu. Zaradi Kalije se ta kalvarija pravzaprav tudi začela. Semenarna Ljubljana je na državnem razpisu, katerega je tako bedastega pripravil minister Svetlik pod bivšo Pahorjevo vlado, razdelila 72 milijonov evrov. Pogoj je bil, da se zaposleni prezaposlijo iz enega podjetja na drugega in tako je tudi semenarna izkoristila ta razpis, prezaposlila kompletno malo prodajo, to je 146 ljudi iz semenarne na Semfin, na ta način preko Semfina dobila 500 000 evrov in po enem letu, pogoj je bil, da so ljudje eno leto zaposleni, že prve ljudi odpustila iz poslovnega razloga. V Novem mestu se je za časa mojega dopusta zgodila kraja na blagajni, kjer je nekdo, neznanec, je ukradel 460 evrov blagajniku in blagajnik tega dne ni prijavil tega policiji. Sicer mi je naslednji dan, čeprav sem bil na dopustu obvestil, dal sem mu navodila, da prijavi zadevo na policijo, to je tudi storil. Jaz sem potem prišel v vrtni center, videl, da je prijava narejena in smatral, da je zadeva s tem rešena. Žal temu ni bilo tako, kajti semenarna je pravzaprav na nek način podlo izigrala so zadevo. Rešila se je invalida tretje kategorije, to je bil blagajnik, ki je na pritisk pravnika, da bodo podali drugače kazensko ovadbo zoper njega, podal sporazumno odpoved. Zato sporazumno odpoved so predlagali tudi meni, da bi jaz kot vodja vrtnega centra, čeprav sem bil na dopustu, moral kljub temu ukrepati in sam osebno podati prijavo. S tem se seveda nisem strinjal, zato sem dobil izredno odpoved iz krivdnih razlogov. Ko sem zadevo vložil na sodišče, sem v celoti dobil razsodbo meni v prid. Semenarna se je preko Semfina, katerega je tudi ona obvladovala, pritožila. Med tem časom do razsodbe na višjem sodišču je semenarna prezaposlila vse ljudi nazaj iz Semfina, spravila v blokado Semfin in ne posluje več. In ko je višje sodišče razsodilo meni v prid, so preprosto rekli, stvar je to, to je stvar Semfina in ne semenarne. Jasno, da smo ustrajali od semenarne, da izpolni, tudi pogodbeno je bila pravzaprav obvezana, da zadevo ona poravna. Žal, ko smo vložili tožbo proti semenarni, sodišče razsodilo, da smo zamudili 30-dnevni rok za vložitev tožbe proti semenarni. In iz tega razloga, kajti država je z razmetavanjem denarja, z neumnimi pripravami takih programov pravzaprav spodbuja različne manipulacije, ker ljudje nimamo, s katerimi se srečamo s takimi problemi, pravzaprav potem nobenih možnosti. Smo brez sredstev, brez dobrih odvetnikov in prepuščeni sami sebi iznajdljivosti. Z tega razloga pričakujem in vztrajam na tem, da tudi država vstopi v razreševanje mojega primera in se aktivno vključi in naj bo to tudi v opomin za bodoče. Ste na gledovni stavki, a ne? Tako. Od katerega dne? Prejšnji torek, danes je sedmi dan, tako da vztrajal bom do konca. Napovedal sem, da vztrajam, da bo, če je to meni uprit, drugače pa sam sem prišel do tu, od tu me pa lahko edino odnese. Ste vi še vedno član stranke SDS? Ne, sem izstopil iz stranke. Pa se je recimo kdo od njih odzval na vašo problematiko? Ne, v bistvu jaz bi pričakoval, da se pravzaprav vlada odzove. Prišel je edino predsednik Pahor, katerega sem seznanil z zadevo. Obljubil je sicer do pogledov, do danes nimam nobenih informacij, tako da tukaj pričakujem predvsem od države, od vlade in predsednika Pahorja, kateri je bil takratni predsednik vlade, da najdejo neko rešitev za me. Ne pričakujem, to ni nek politični boj,
to je moj osebni boj zaradi nepravilnosti, ki se dogajajo delavcem. Imel sem cel kup obiskov, tako prijateljev, tako nepoznanih oseb, ki mi dajejo podporo. Podpore je izredno veliko, ne? Vendar žal le od tistih, ki bi morali. Bratoškova se je lahko sprehodila iz ene stavbe v drugo, brez da bi se ozrla in pogledala, čeprav je bila seznanjena s problemom. Pa se vam že te ponudili, ko sem dobavljala? Ponujo, seveda, lejte, vendar, če je to več kot pol manj ob zadevi, da nisem ničesar zagrešil, tega ne sprejmem. Kaj sem pa so vaše zadeve? Izplačilo vseh plač, kot če bi delal, kajti razsodba sodišča je jasna, ničesar nisem napak storil in zgolj to, kar pripada vsem ostalim delavcem, če ne storijo ničesar. Razen opcije, da tukaj sedaj gledovno stavkate, ni nobene pravne možnosti druge, ki bi vas nekako podpirala, ščitila? Glejte, zadeva je pravzaprav šla bo sigurno pritožba naprej na višje sodišče, vendar ta kalvarija traja že 35. mesec. Mislim, da si vsakdo lahko predstavlja, kako je, če je brez nekih dohodkov in kako se prebija potem iz meseca v mesec. Pa še nič kriv.